Moji starši še ne vedo tega, ker sem majhna kot karček, vendar sem že. In rodila se bom kot deklica, imela naj bi rjave lase in svetlo zelene oči. Skoraj vse je že določeno, skoraj tudi to, da bom imela rada rože. Mami, ni vedela, da prebivam pod njenim srcem. Oh, kako vesela mora biti. Mama, a si vesela? Slabe vole. Bila šut. Ma neki druzga, neki bolj. Ja, pa. Kole, zaprta mora zadeva. Ja, kaj bo narobe? A veš ti zanič? Zabava mogoče? Ja, no, in te ste pokazali, da sem vseča. Oče in mama verjetno trenutno že razmišljata o imenu. Vendar se sploh še ne veste, da bom dekle. Rada bi imela ime Tina. In te ste pokazali, da sem vseča. Ja, vseča? Ja, in? Ja, ostavno sem vseča. A zihr da z mano, ker se zelo vlačeš okrog. Zabava. Ej, čaki, no, ej, sem s tabo sem. Ja, ne, to je ne mogoče, res. Trok je tvoj. Ja, in, da reč, glav, da ne, venga. Moja usta se bodo kmalo odprla. Samo pomisli, v letu ali letu in pol se bom že smejala in že govorila. In vem, kaj bo moja prva beseda, mama. Majčkini brski se začnejo oblikovati na mojih rokah. So prav smešno majhni. Z njimi bom lahko kuštrala lase moji mami. O, čau, Lidija. Oj. Kak si? Bol slab. Zakva? A se spomniš tiste žurke z Ančo? Ja, kako je bilo z Ančo, da povej. A bo taj boredo tako? Ja, meni je bilo ful dobro. Ja, ne vem, no, jaz sem pa bila zvuka, se viš, no, kaj. Ja, se so bila malo skupi, drgač, ja. Zato je tist pokazal, da sem vseča, ono. Kruva. Kaj je s tabo, ej? Kaj ne zdaj nazvim? Pa, ej, ne vem. Pet splav, mora biti, vse se krivimo. Čau. Ko me bo mama rodila, bo vse polno svetlobe. Vendar ničesar si ne želim videti bolj kot svoje mame. Kako izgleda? Če mama sliši bitje mojega srca, nekateri otroci se rodijo bolni, tudi moje srce je močno in zdravo. Bije tako enakomerno. Tup, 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 tup. Imela boš zdravo majhno deklico, mama. Gospodoko, kako je z nami izgledi? Je sin podoro. Bojim se, da se ne da nič več narediti. A mislite, da ne bom nikoli več mogla imeti otrok? Bojim se. Naslednji, prosim. Kar za mano.
O, Katra! Ja, fertik sem. Ne, v bistvu ne. Kako tu misliš? Ne, sej, ni panike. Ja. Okej, okay. No, v redu. Fajn bod. Čau.